Imamo tri voditelje, dve voditeljice, ja, in enega voditelja, vidve sta pa tete iz ozadja, če tako rečem. Tako je, to je ta funkcija. Najna naloga je, da filtrirava, da ni fake newsa in da ne pride do sovražnega govora in da ne pride do tistih vsebin, ki so konec koncev tudi za naše otroke lahko škodljive. Dobrodošli v 10. epizodi Reporter podcasta. Zeta okrogla številka. Danes bo nekaj posebnega. V studiju imamo kar dve gosti. Imeli bomo trojčka. Z mano sta kolegici Nataša Marković in Barbara Pance. Obe sta odgovorni urednici novega news programa Svet 24 TV, ki je štartal 8. maja, je tako? Tako je, točno si povedal. Zadeva funkcionira že dober teden, gre vse po načrtih. Ja, seveda, se je to vidijo tudi gledalci in poslušalci na Radiu Veseljak in Radiu Aktual, kjer izidemo vsako polno uro. Se mi zdi, da smo kar na dobri poti, malo je sicer začetniških težav, ampak te iz ure uro odpravljamo, vsi smo zagrizeni, delovna ekipa od zgodnjega jutra do pač začetka večera. Pač sledimo tempu in delamo, kakor najboljše znamo in se trudimo po res najboljših močeh. Vsebinsko smo, če sam dodam, naredili v bistvu 50 oddaj, recimo od 50 do 60 v enem tednu. Vmes smo imeli vsaj 10 lastnih zgodb, to pomeni, da smo jih mi postavili na agendo in prav teh 10 zgodb smo videli, da so se med tednom v medijih podelili, se pravi, da so jih drugi mediji zagrabili in so jih obdelali in to je bistvo njusa, torej, da nekdo zgodbo naredi, pripelje do politične agende, če jo pripelje in to je naš doprinos. Če gremo na začetku, da poveva čist neke tehnične stvari. To so posebna poročila, ki so na radiju in na televiziji. To je nekaj posebnega, a ne? Istočasno so prva televizijska poročila zjutraj, a ne? Štartate že ob 6, potem vsako polno uro, končate pa ob 17. uri. Zakaj ravno ta časovni pas? Časovni pas čez dan, da to vemo, pač imamo televizijo. Poskušamo vse profile gledalcem in poslušalcev zaobjet. Vemo, da smo zjutraj naprimer močni v avtomobilih, ljudje se vozijo, gravitirajo proti Ljubljani, recimo iz cele Slovenije, tako da imamo ta pas med 6 in 9 uro, tudi vse poklicne profile zaobjavimo, tako rekoč, pa potem spet od 3. do 5. ure, recimo, ko imamo neke vrhunce dneva, poskušamo narediti nek rezime. Se mi zdi tudi, da so naši poslušalci takrat prisotni v avtih, televizijo imajo pa recimo tisti, ki so doma prižgano že lahko ves dan, ker je hkrati televizija tudi radio. Hkrati se pa prebijamo, da še tisti dosežejo, ki nas zdaj ne. Je pa to produkcijsko seveda nek vrhunec, neko pionerstvo radiovizije pač pri nas še ni in to je pač tudi izziv, zaradi katerega sva prišle. Mi smo v nečem prvi, delamo nekaj od začetka in to absolutno je za vsazga izziv, ki ga je težko zavrniti. Pa najbrž so neke omejitve, glede na to, da pač so prvenstveno to neka radijska poročila, ne? Ki se lahko tudi gledajo na televiziji. Vemo, da so par mesecev nazaj, oziroma že pol leta, najprej ta koncept radiovizije je štartala televizija Veseljak, sledila je televizija Aktual. Najprej so neke omejitve, to ni običajen televizijski news. Ravno zaradi tega vemo, da večina nas radio posluša običajno v avtomobilih, televizije pa ne moreš istočasno gledati, ko jo poslušaš. Jaz ne bi to govorila o omejitvah, prej bi rekla, da so to izzivi. Če se štejete poslušalce Veseljaka in poslušalce
aktuala, smo najbolj poslušani v državi in če to ni izziv, potem tudi ne vem, kaj je izziv. Jaz tukaj omejitev sploh ne vidim. Uh-huh. Ja, mislim, ta news program, to je kar zahteven projekt. Vemo, da se je, da ste ga pripravljali kar nekaj časa, a ne? Vmes ste tudi pisali članke za Reporter in komentarje. Ste ene redkih televizijskih novinark, ki znate tudi pisati. Tako da vama želim, da bo ta projekt uspel. Najbrž ste si zadali kakšne cilje, a ne? Ja, najprej hvala za kompliment. Res sva prišle, bi rekla, na vrhuncu neke na vrhuncu nekih intelektualnih in izkušen, ki jih človek pridobi zmogljivosti, težko bi to delali pri 20 letih, kar pa najodružje pa gotovo ambicija v smislu tega, da se želiva tisto, kar so si zadali tudi spomniti. In kot sem že rekla, ni ga večjega izziva kot to, da na najbolj poslušanih radijih, krati pa je to televizija, ki je najna prva ljubezen na nek način, da to izpeljeva. To, da sva pa zraven še pisali, je pa seveda izkazuje samo to, da si želiva zgodbe pisati, delati in da sva res v duši novinarki in ko zagrabiš, ko vidiš neko zgodbo, jo pač moraš izliti na papir oziroma moraš da to eter, ne glede na kanal. Ne. Je pa res, da so prišli tudi v nekem konfuznem obdobju, ne? Vemo, v kakšnem stanju so danes slovenski mediji, ne govorim samo o nekih političnih ujetostih, ampak tudi na svoj vrstni prelomnici, ko se je potrebno odločiti, ali še vztrajati pri tisku, ali je že čas, da se tisk omeji, vemo, da pač naklade padajo, bralci spreminjajo svoje navade, nove generacije so tako rekoč odvisne od elektronskih naprav in da je zdaj tudi nek čas, kako v bistvu vse to prekolobariti v digitalne medije, ne? Se pravi ta elektronski medij, kljub temu, da pravi, da televizijo gleda vse manj ljudi, se mi zdi, da bo vedno prisotna. Ne? Tukaj pa gre še za to simbiozo z radijem, pa sploh se nama je zdela neka tako izhodišče, ne? Da nešteto novih izzival, tudi neko pot v neznano, ne veš, kakšen je cilj, ne? Mi dve že imava zastavljene, določene, ampak končne poti ne veva, se pa trudva, da prideva do tega, da nas čim več ljudi prepozna kot prvi medij na sceni. No, od 6 do 17 je kar 12 poročil vsak dan, ki trajajo nekaj minut. To je kar velika produkcija, tudi veliko ljudi sodeluje pri tem, lahko na kratko predstavita svojo ekipo. Prav veliko ne, ne? Ja, mi te so imeli možnost pač izbrati svojo ekipo, za kar sva zelo hvaležni. Nihče nama ni nikogar usilil, nihče nama ni nikogar dal. Torej, mi te sva verjeli v to, da v ekipi morajo biti izkušeni novinarji. Nisva pristajali na to, da bi v tej ekipi bili taki, ki ne prihajajo iz teh poklicev. Drugo je, če imaš mladega človeka, ki ga lahko oblikuješ, ne? Ampak absolutno je pa ta news, naš kolektiv, predvsem, kar sva si želeli, da je ko svetonazorsko različen in to sva tudi dosegli, smo pa bi lahko rekla stari mački slovenskih televizij, torej tukaj je Mitja Prek iz televizije Slovenija, Dejan Komparič iz A-kanala oziroma z Pop TV-ja, to je Milena Novak, ki prihaja z A-kanala, ki je izjemna prinašavka zgodb, bi rekla. In pač ostali, Simon je že 10 let v, Simon Rostaš, voditelj je že 10 let v tem mediju, je izjemno izkušen, Petra Rupnik tudi, tako da praktično pri nas ni kar nekogar z ceste, aha, pozabila sem pa na Tino, boš ti povedala, Tina? Ja, Tina Bertoncelj prihaja iz Nove 24, kar je mogoče, ne, za koga ne navadno, ampak smo res gledali, da pa zaobjamemo čisto vse svetovne nazore. Se pravi, nobene prepreke, nobene pripombe na njem prihod, tako da res gre za, lahko rečem, svobodo govora. Ne. Imamo 3 voditelje,
Ne, dve voditeljice, ja. Enega voditelja, vidve sta pa tete iz ozadja, če tako rečem. Tako je, to je ta funkcija. To je ta cilj, izred katerega smo prišli. Ne? No, tle bi jaz sem še dodala, ne, da mi dnevno sproduciramo, se pravi 12 oddaj, po 3 minute, to je 36 minut neto programa, se pravi samo informativnega programa, ne, kar v bistvu preseže marsikatero informativno oddajo, ne, torej, v ostalih televizijah. Če spremljaš vaša poročila, zvečer ne rabimo gledati televizijskega dnevnika na televiziji Slovenije ali pa 24 ur na Pop TV. Tako, ker pri nas do 5 do 5 ure že vse zveš, ne, glede na to, kako smo pa razširjeni, kakšno poslušanost imata obe radijski postaji, pa tako ali tako zaobjamemo res veliko število poslušalcev, tako da bi rekla mogoče sporočilo neki politiki, ki misli, da smo neka obskurna televizija, yeah. Da poslušalci in gledalci niso Ljubljana, da poslušalci in niso samo Pop TV in RTV Slovenija in prej ali slej jim bo jasno, da bo treba potrkati tudi na ta vrata. Ja, in tukaj je tudi naša prednost, ne, vsi naši kolegi, ki se z veseljem odzovejo, ne, tudi vi z reporterja, potem večer, Necenzurirano, Dolenski list, Štajerski tednik, Primorske novice, tako. Torej je zadeva zelo regionalno pokrita po vsej Sloveniji. Po vsej Sloveniji. Nobena zgodba nam ne bo ušla. Poleg verodostojnosti pri vsakem medijskem projektu, še posebej pa pri televizijskih poročilih, je bistvena stvar ažurnost. Ne? Se hitro odziva, ekipa ni velika, ampak treba se najbrž hitro odzivati na dogodke, ja, ki sledijo. Mi smo v tem tednu, se pravi, še vsak dogodek, ki se je v tisti uri zgodil, dali v ista ali naslednja poročila. Tehnično pač odvisno, mi pač ena poročila sestavljamo dobesedno na minute, to je izjemen pritisk, in če ni v istih poročilih, je pa pač v naslednjih, ampak glede na to, kako nastajajo, mi recimo ob 15 čez uro že snemamo poročila za naslednjo uro, ob pol so ta poročila na voljo v programu vsem tem radijem, tako da to je izjemen tempo in psihično in fizično naporen tempo in ekipa je bila zbrana tudi na podlagi tega, kako se vsak posameznik obrne, mi rečemo, ne, kako hitro lahko nekaj spiše in zato so tukaj vendarle sami nekaj skušali. No, za tiste, ki ne gledamo več tako integralno televizijo ali pa nismo v avtomobilu, da bi poslušali radio, lahko poročila, če jih zamudimo, gledamo najbrž tudi prek interneta. Ja, stream je v živo in prav danes pa prihajajo tudi naše oddaje na Svet 24, na spletno stran. Na spletno stran. Jaz sem si večkrat ogledal jih na Facebook, preko na Facebooka. Na Facebooku, ja, pa redno nalagamo. Profil Svet 24 TV. TV. Ja, in tam skrbijo naši voditelji, naš redaktor, da so poročila, takoj ko so v etru, grajo že na Facebook stran. Tudi za to smo poskrbeli. Ja. In to vse delamo sami, naša majhna ekipa, se kakšni pa vsak člen je nepogrešljiv. Kakšni so pa odzivi? Zdaj je dober teden, poročila se že imitirajo, a ne? Najbrž prihajajo kakšni odzivi. So gledalci, poslušalci zadovoljni? Zelo nehvaležno je sam sebi laskat. Jaz mislim, da je to tudi odbojno in da to ljudje ne marajo. Tako da jaz v bistvu nekako na to vprašanje tvoje ne bi odgovorila, kakšni so odzivi. Naj ljudje pogledajo. Meni se zdi, da smo zelo moderna, verodostojna forma. Lahko se pogovarjamo o barvah. En mu je bolj všeč modra, drug mu bolj bela, drug mu bolj rdeča. Vsak ima svoje mnenje, teh mnenj je preveč. Če gledaš svetovna poročila, lahko nas primerjaš z nekimi nemškimi poročili, lahko nas primerjaš z Al Jazeero po barvah. To je pač stvar okusa, stvar tistih ljudi, ki so delali obliko in zbirali barvo. Odzivi pa, če rečem z eno besedo, so odlični. No, najbrž barve so zelo pomembne. Ne? Omenila ste prej te svetovne televizije, ki imajo različen spektr barv, niso samo vsi na modro rdeči, ne, beli. Pa vendarle, v Sloveniji, kar se tiče teh televizijskega njusa, je kar konkurenca. Ne. Tudi vemo, v preteklosti so že televizije poskušale
čez dan ustvarjati ta poročila. Vemo, kakšnih 10-15 let nazaj nastala InfoTV, ne? Projekt je nekaj časa živel in potem je ugasnil. Ne? Zdaj imamo neke ostanke, Vladimir Vodušek, njegovo televizijo Top News. Prišla je potem na trg še Planet TV pred 11 leti. Imajo tudi informativni program, mislim, da si ti, Barbara, ustvarjala tudi za... Jaz, od začetka sem bila zraven. Aha. Drugač pa, če se da motem, so se pa vidve spoznali na kanalu A. Drži? Drži. Se, ja. Mogoče sam, da povem, seveda je velika razlika med vsemi temi televizijami in televiziji, ki ta trenutek nastaja, zato ker pač mi že kanale imamo, mi smo že, v bistvu so to neke uveljavljene televizije, predvsem je pa lastniško zaledje drugačno od vseh teh televizij, tako da se sploh ne moramo primerjati. No? Je pa tudi res, ne, če so v projektu ljudje, ki verjamejo van, ki dajo sebe, ne, v polnosti, živijo za to, potem mislim, da zadeva je na pravi poti k uspehu. In predvsem, če to upravljajo, če ti zaupajo, tako kot je rekla Barbara, mi da so dobile popolno zaupanje najnih lastnikov, najnih šefov, zaenkrat ne vidva nobenih omejitev, mi dve bova pač sami presodili, katere vsebine bodo na tej televiziji, bi pa samo rekla, da v prvem tednu smo objavili tako parlamentarne, kot neparlamentarne, kot opozicijo, torej pri nas ni prepovedanih vsebin, to sem trdila odprt še... Odprt prostor za vse. Za vse, torej pozivamo tudi kakšno neparlamentarno stranko, če ima kakšen dober predlog, pri nas bo prostor za vse, ne bo pa prostora za razne huiskače, ljudi, ki sklicujejo na cesto, recimo primer, ne vem, če se bo to ponavljalo z gospodom Ruparjem, ker vsi take ljudje, ki pa recimo imajo sovražni govor ali kakorkoli, to nas pa na koncu pripelje lahko tudi do kakšnih dolgoročnih posledic in tukaj pa verjamem, da lahko se odločiva, da kaj ne objaviva. Vse ostale pa pri nas se ne ločimo, ne na levo, ne na desno, za vse bo prostor. Če smo že pri politiki, a ne, politika je pomemben del vsebin vsakega informativnega programa, politiki so največji zvezdniki v Sloveniji, a ne, vsa poročila se v bistvu, skoraj vsa začnejo s politiko. V Sloveniji imamo še ta fenomen, da nekateri politiki nekatere medije ignorirajo. To je pa super, super izhodišče si dal. A smo se zmenili na začetku, da se tikamo? Se bova, ja, se tikamo. Super izhodišče si dal, to je pa tist, kar sem jaz prej začela govoriti, da bodo prej slej politiki tudi mogli ugotoviti, da smo mi tukaj. Da bodo mogli prej slej bojo želeli potrkati na naša vrata. Ja, imamo primer, ko se je predsednik vlade, recimo, če govorimo kar konkretno o tem predsedniku vlade, odločil, da na eno televizijo pride, na drugo televizijo pa ne pride. Ne? Seveda je to njegova pravica, ampak bo moral prej slej ugotoviti, tako kot smo rekli na začetku, volivci niso samo Ljubljani, volivci ne gledajo, ne poslušajo samo televiziji največjih dveh, tako da mislim, da se bo to kmalo spremenilo, ko bodo tudi oni dobili številke o tem, kdo nas gleda, kdo nas posluša, ker so izjemno spodbudne. No, ni samo predsednik vlade problem, a ne? Imamo, recimo, mi na reporterju že 6-7 let, a ne, totalno blokado, ne moremo dobiti nobenega intervjuja strani poslancov SDS-a, predstavnikov SDS-a, ker je predsednik stranke Janez Janša, vsem poslancem prepovedal kakršnokoli sodelovanje z reporterjem. Mi nimamo teh izkušenj, mi smo ta teden objavili že izjave gospod Jelko Godbec, Anjo Bah Žibert, tako da njihove zgodbe delamo, spremljamo, se pravim, zaenkrat so nas vsi odprtih rok sprejeli, tako da, če se bo to, mislim, obe upava, da se bo to tudi naprej nadaljevalo. Ja, mi bomo kredibilni, pošteni, objektivni. Ker novinarje zelo hitro se etiketirajo, še posebej tiste, ki se ukvarjamo s politiko, na leve in desne. Pa me zanima, ste vi dve levi, ste bolj desni?
Mi se sva nikogar še ni. Neulovljivi. To je res težava v tem slovenskem prostoru. Ne. Ampak to je šlo recimo tudi na RTV-ju že tako daleč, da smo se pogovarjali o tem, ne le politiki, mi smo imeli, imamo zgodovinarje leve pa desne, imamo novinarje leve pa desne, imamo, ne vem, to je učitelje leve in desne. Se pravi, prišli smo predaleč s tem predalčkanjem. In mislim, da je tudi naloga medijev, da s tem prenehamo. Ne? Ker ni levih pa desnih novic. Novice morajo stremeti k temu, da so resnične. Drži. In še to bom rekla, v poplavi medijev, digitalnih platform in tega je prav naša naloga, vseh televizijskih in radijskih in to, da filtriramo. Ker vsi ostali ne. In najna naloga je, da filtrirava, da ni fake newsa in da ne pride do sovražnega govora in da ne pride do tistih vsebin, ki so konec koncev tudi za naše otroke lahko škodljivi. Ne? In zato je pomembno, da imaš še en dodaten medij in zato midve ne bova tekmovali z drugimi mediji, ker konec koncev, če to, kar smo midve dosegle v prejšnjem tednu, da so najne zgodbe, ki smo jih mi začeli, to so bile zgodbe, ki smo jih objavili ob 6, 7, 8, 9, katerokoli ura, smo jih potem videli na ostalih medijih, samo to je bistvo, midve sva košček v mozaiku in če to pride, ne glede na to, kjer medij bo pobral najno zgodbo ali pa našo zgodbo, če pride ta zgodba na politično agendo, potem sva midve svoje delo upravili. In me sploh ne zanima, kdo je to zgodbo potem po objavi v naredu. Novinari moramo skup držati. Če politika nas deli, je naša naloga, da ne dovolimo, da delijo tudi novinarje. No, to bi bil super zaključek, ne, tega pogovora, ki bi zelo zanimiv. Tudi naš podcast Reporterjev se predvaja tako v video obliki, kot v audio, ne, na vseh teh platformah, Google, Apple in Spotify. Reporter bo ta teden praznuje 15-letnico, 15. rojstni dan. Čestitke. Hvala. Jaz želim tudi, da ta news program, Vajin, Svet 24 TV, doživi vsaj 15 let, če ne več. Tudi mi dve upava. Hvala. In se vama najlepše zahvaljujem za obisk. Gledalce pa lepo pozdravljam. Do naslednjič. Hvala in nasvidenje.